Spoštovane plavalke, plavalci, trenerke, trenerji, plavalni delavci, ljubitelji plavanja in pokrovitelji. Preteklo leto je bilo za vse nas polno izzivov. Potem, ko je v letu 2020 tudi plavalni svet zaradi COVID situacije skoraj obstal, smo imeli lani v olimpijskem letu svetovno prvenstvo v 25-metrskih bazenih in dve evropski prvenstvi, vse v članskej konkurenci. Naše plavalke in plavalci so v prvih 100 letih delovanja Plavalne zveze Slovenije osvojili 100 medalj na največjih evropskih in svetovnih tekmovanjih. V 101. letu pa smo ponovno osvojili medaljo. Mladi rod plavalk in plavalcev je vse bližje evropski in svetovni konkurenci. Katja Fajn je osvojila težko pričakovano bronasto medaljo na evropskem prvenstvu v Kazanu. Na olimpijskih igrah smo imeli 3 plavalke in enega plavalca, ki so dostojno zastopali Slovenijo. Ne glede na rezultate, ker smo dosegli zastavljen cilj, vsaj eno uvrstitev do 16. mesta, se je treba zavedati, da že uvrstitev na največje športno tekmovanje pomeni vrhunskost. Zato smo izjemno ponosni na naš del olimpijske odprave. Tudi na vseh ostalih velikih tekmovanjih smo dosegli zastavljene cilje, vsaj eno uvrstitev med 16 najboljših, posegli smo tudi v finale teh tekmovanj, na tekmah za svetovni pokal pa tudi po odličjih. Teh rezultatov zagotovo ne bi bilo brez predanega in strokovnega dela naših trenerk in trenerjev. Navkljub težki situaciji, povezani s COVID-om in različnimi protokoli, smo lahko vsi skupaj ponosni tudi za to, ker smo s samodisciplino in upoštevanjem predpisanih ukrepov uspeli izpeljati celoten program državnih prvenstev in ostalih tekmovanj, ter tudi našim mladim plavalcem omogočili koliko toliko normalen proces treningov in tekmovanj. Želimo si, da bi tudi v tem letu napredovali na vseh področjih delovanja, da bi se še več mladih vključilo v naše programe, na Plavalni zvezi Slovenije pa vsem omogočili pogoje za njihov napredek tako strokovnega, kako tudi organizacijskega vidika. Ob tem bi se želel zahvaliti tudi našim pokroviteljem za željo, da bi še kdo prepoznal pomen naše organizacije, ne samo tekmovalnega, pač pa tudi rekreativnega in predvsem vidika plavalnega opismenjevanja in tudi finančno podprl naše številne programe. Najboljša plavalka v kadetski kategoriji je Mojca Marčun. 15-letna plavalka Radovljice je odlična v prosti tehniki, nagrado pa prejme za rezultat v disciplini 200 metrov prosto, ki je prinesel 725 točk. V kategoriji kadeti nagrado za najboljšo trenerko prejme trenerka Mojce Marčun Urška Potočnik. Najboljši plavalec v kadetski kategoriji je Arne Furlan Štular. 16-letni plavalec plavalnega kluba Ljubljana najboljše rezultate dosega v prosti tehniki. V disciplini 400 metrov prosto pa je lani še v opremi Ljubljanske ribe zabeležil svoj najboljši izid, ki je vreden 703 točke. Najboljša trenerka leta 2021 v kategoriji kadetov je trenerka Arneja Furlana Štularja Kaja Pilko. Z letom 2021 sem zelo zadovoljen, bil sem na svetovnih pokalih, zelo odličen, 2 svetovna pokala sem tudi zmagal, 3. mesto, bil sem na evropskem prvenstvu v finalu, dosegel sem osebni rekord tam na 100-metrski distanci, tako da je izgledal zelo dobro za svetovno prvenstvo. Zdaj se mi je ponasrečil mi je to, da sem zbolel s COVID-om in nisem se mogel držiti tekme, tako da po vsem 2021 sem bil zelo zadovoljen in zelo motiviran za nadaljnje delo. Zdaj za 2022 sem pa planiram, da ostajam v Kranju in treniram z Lukom Brdajsom in nadaljujem to dobro delo. Tako da sem zelo motiviran in se že veselim naslednjih tekem, kjer bodo kot Eindhoven, po vsej verjetnosti Mare Nostrum, potem evropsko prvenstvo se fokusiramo, pred tem pa še sredozemske igre. Najboljša slovenska plavalka v mladinski konkurenci je Tija Primc. Po uspešni lanski sezoni se že veselim naslednje stopničke. Cilj je nastopiti na sredozemskih igrah in evropskem prvenstvu, v članski konkurenci. 17-letna Ilirijanka je na mladinskem evropskem prvenstvu v Rimu poskrbela za najboljšo slovensko uvrstitev. V disciplini 100 metrov delfin je osvojila 14. mesto, v vseh 4 disciplinah pa je izboljšala svoj osebni rekord. Trener Tije Primc je Matic Lipovš, torej najboljši trener leta 2021 v kategoriji mladink. Najboljši slovenski plavalec v mladinski kategoriji je Jaka Pušnik.
Slovenski vrh je dosežen, svet prihaja. 18-letni plavalec Olimpije se razvija v vrhunskega športnika, ki za seboj pušča tudi slovenske rekorde. Na mladinskem evropskem prvenstvu v Rimu je v disciplini 200 metrov prosto osvojil 16. mesto. Trener Jake Pušnika je Tomaž Štorkar, najboljši trener v kategoriji mladincev. Za mene ena izmed boljših sezon, v spominu mi bo najbolj ostala odpalna tekma v Banja Luki, kjer sem odpalala normo za svoje druge olimpijske igre. 17. mesto v Tokiju, v plani dobri rezultati na evropskih prvenstvih, tako kot v 25-metrskih bazenih. Zelo sem ponosna na uvrstitev v mednarodno plavno ligo kot prva Slovenka. Moji cilji za leto 2022 pa so dobri rezultati na sredozemskih igrah. Veliko truda bom pa vložila v priprave za evropsko prvenstvo, ki je v Rimu, ker si tam želim res dobrih rezultatov. Najboljša slovenska plavalka v letu 2021 je Katja Fajn. Na evropskem prvenstvu v Budimpešti si je priplavala svoj prvi članski finale. V disciplini 200 metrov prosto je osvojila 6. mesto. V Tokiju je doživela olimpijski krst in bila na 400 metrov mešano 15. Na evropskem prvenstvu v kratkih bazenih novembra v Kazanu pa je že okusila slast zmagovalnega odra. Bronasta medalja na 200 metrov prosto je dala še dodatnih moči na poti do Abu Dhabija, kjer je na svetovnem prvenstvu v kratkih bazenih v izjemnem zaključku svoje paradne discipline zaostala le za trojico najboljših. Nagrada mi zelo veliko pomeni, ker sem tokrat tudi prvič slovenska plavalka leta. To je še ena potrditev mojega truda, mojega trdega dela. Zelo sem vesela, da sem skozi leta stopnjevala svoje dosežke in v bistvu dosegla tudi ta slovenski vrh. Cilji so enaki tako kot vsako leto, da se na vsakem evropskem in svetovnem prvenstvu povzpnem stopničko višje, da odplavam svoje osebne rekorde in da se tudi v 50-metrskem bazenu približam svetovni eliti. Najboljši slovenski plavalec leta 2021 je Martin Bau. 27-letni Mariborčan je bil še drugič v karieri član slovenske olimpijske odprave. Po evropskem prvenstvu v Budimpešti, kjer je v disciplini 400 metrov prosto osvojil 22. mesto, je dobil povabilo za nastop v Tokiju, kjer je s 24. mestom v isti disciplini poskrbel za svojo najboljšo olimpijsko uvrstitev. Vesel sem, da mi je po 20 letih kariere uspelo prvič priti tudi do naziva plavalec leta v Sloveniji. Ob uspešnem nastopu na olimpijskih igrah v pretekli sezoni mi je uspelo tudi zaključiti šolanje in tako nekako tudi že zrem po obdobju po svoji plavalni karieri in novim ciljem. Na svoji športni poti sem se naučil zelo veliko. Ne samo zmagovati in izgubljati, temveč tudi naučil sem se ceniti stvari, naučil sem se zaupati sam vase, v svoje cilje. Potrpežljiv sem postal in spoznal sem predvsem veliko ljudi, ki so mi pomagali na moji športni poti tako ali drugače. Vesel sem, da sem postal takšna oseba, kot sem danes. Na to osebo sem zelo ponosen. Martin Bau in Katja Fajn sta v letu 2021 trenirala in tekmovala pod trenersko taktirko iste osebe, ki je za voljo njunih dosežkov nagrajena kot najboljša trenerka v članski kategoriji. To pa je Metka Sparavec Malenko. Nagrada je lepa potrditev za opravljeno delo. Zelo veliko pomeni, da nekdo prepozna ta ves vložen trud. Zelo sem ponosna na najboljšo plavalko in plavalca leta, s katerima smo sodelovali. Sedaj pa v novem letu, novim zmagam in novim ciljem naproti. Spoštovani, leto, ki je za nami, je bilo drugačno. Vendar smo vsi skupaj kot velika in povezana plavalna družina uspeli premagati marsikatero oviro, ne glede na zapleteno zdravstveno situacijo. Za konec vsem želim uspešno in zdravo leto ter obilo veselja v vodi in izven nje. Dokazali smo, da skupaj zmoremo. Pristna istrska doživetja v objemu narave, poglabljanje v neskončna prostranstva občutij in okusov. Ko vrhunskost postane dosegljiva realnost, posestvo Monte Rosso.